odločili, da bi na en tak lep sončen dan, sicer smo planirali že 2 tedna nazaj, ampak smo točno vedeli, da bo tak lep sončen dan, naredili en tak lažji sprehod, ki mora imeti pa neko vsebino, ne? In ta vsebina je nam že nekaj časa pri srcu, ker odkrivamo, kako so skozi 100 let in več nazaj v našem kraju se oskrbovali s pitno vodo. Tukaj danes nimamo problema s pitno vodo, vsak ima na pipi, tega počasih ni bilo. In bomo šli bomo rekli, ne glih kronološko, kako je bilo, ampak začeli bomo tukaj, pri tem vodnjaku. Nam bo en gospod, ki več ve o tem, povedal kaj več. Potem bomo šli malo v gozd, ne bo daleč, boste vsi primerno opremljeni, tako da ne bo problemov. Da bomo tam videli eno zajetje vode, ki se je uporabljalo 100 let in več nazaj. Predno so vse te šterne, ki jih poznamo, kopali. Ne? Zdaj, kako se je tem zajetjem reklo, bom rekla, na Podvinjah reče drugačko v Kapelah, tako da jaz ne bom pametna, ki sem Kazelanka in ne vem točno. Ampak vsak je rekel tako, da je vedel, kam gre po vodo. In bi jaz s tem končala, no, ne, moram še povedati, potem gremo pa še naprej na drugo stran Kapel, gremo en izmed najstarejših vodnjakov pogledati, potem gremo pa pogledati še enega, ki je skoraj 100 let star in bo imel danes slavnostno otvoritev, obnovljenje in bo danes slavnostna otvoritev pri njih. In tam se bomo malo pa posedli. Do takrat pa tukaj imate, vzemite, potem ne bo več, cel krog, ne piti, ne jesti, tako da ja. Če bo pa res hudo, bomo šli nazaj, se bomo pa še enkrat le ostavili. Če bo res hudo. Tako da zdaj pa prosim gospoda Ureka Ivana, on ve največ o tem verjetno, trenutno, no. To že bomo pa pomenati. Dobar dan, tudi v mojem imenu. Mihaela me prosila za par besed o tem najstarejšem vretu šternu. Moram povedati prvo, da sem iskal kakšne pisne vire, od kronike osnovne šole do bivših ravnateljev in tako dalje, ki je še videl vse, ne. Skratka, tudi na krajni skupnosti sem našel za ekomuzej, ki ste sodelovali, doktor Šola, če bi kaj samo to opisoval, šolo Šterna, tam nisem nikjer našel zapisanega. Skratka, lahko povem to za čas, ko sem bil v krajni skupnosti, smo si zadali nalogo, da je tudi par Šternov obnovimo, ne. Tale smo jih par vaških središčih tudi obnovili. Potem se to vstavilo, ker več nismo izvajalcev dobili, ne, konkretno za Panhof, ne. Tam je taka lukja na cempri, da žvat pade noter, dlete in že nevarno, ne. No, skratka, par besed o tem Šternu pa je strašno začel propadati, ne. Prvo za uvod so vsaka skupina, ki je prišla leti, je začela vrteti. In so nevarno bilo, da bi dobil prste, ne. Tako da smo prvo fiksirali tole, da se ni več obračalo. Potem smo ga pa v izogib propadanju razdrli kompletnega, Joško v zraku se pa to blindiral v lukjo, ne, smo ga na tesih na Bizeljsko odpeljali. No, takrat sem osebno eni meter že odprej, pa verjetno še kaj več kot jaz, prvič sem jaz videl princip delovanja tega Šterna, jaz tega jasno še do takrat nisem videl, ne. To je bila 12 metrov dolga, tak za ene 4 prste široke kot pleh. In pokaj se pa ne vem na koliko zdaj več, ne vem, so bile pa lopace, šančke, ki ko šel čez vodo, je prišel, ko prišel dol, ko se je obrnil vse stočno, ne. In, ki sem zdaj pri teh šančkah, ne, takrat sem bil v interesu in smo iskali po interneti in da bi to ga obnovili, ne, ki tam ni noben denar ne bi bil, to 12-metrsko zadeva, pa z neke šančke, ki vodo neče ven, ne. Tega ni bilo tudi na internetu in smo bili neuspešni, no. Zdaj, če kdo lahko kaj pripomore, bi bilo dobro, bi svetoval, ne. Kaj čem reči, no, potem so to na Bizeljskem vse renovirali, za začetek so ugotovili, oziroma sem jaz ugotovil, ko so pripeljali, da je to bila neka živa taka farba, žuta, ki ni pasala, ne. Niso dali enaki ton, no.
No, pa so prišli prijazni, pa so kar na licu mesto ponovno dali temnejši ton, ne. Kasni še je zvedel, ne, v svojem neznanju. Jaz mislim, da so v zgodovini tudi tako, ko smo mi deca šolne, pa noge, pa roke smo si prali, ko smo veni kaj žingali, ne. Nasprotno, baje od to se je tudi kuhalo, ne. So kuhance leti jemale, oziroma da je bilo, to pomeni, da je zajete leta izvirska voda, da ni samo, da ni tale, ta je spalano dol, mimo čez dvorišče Pintriča v Dobrovo, ne, v Jovse. Skratka, se je nucala voda in pa kaj še pomembno, leti na vrhi, na placi, samo 12 metrov dolga je bila ona špora, to pomeni, da je grozno visoko, ne, zajetje leti noter, ne, po mojem sudeč, ne, ki pa nas doma je, kaj, 24 metrov s cimprom, ne, globoko voda šele, ne, bila na dvorišči Proučenki. To pa zelo plitvo, ne. Leti pa to zgleda grozno plitvo, ne. To pomeni, žal, jaz nisem več našel, če bi ne našel, to bi bilo dobro to nekaj zabeležiti, ne. To je pa tretje, vsi vejo Rudi, vsi veste, to je tretja lokacija osnovne šole, letnica 1900, najverjetneje od takrat, če je bila šola, ne, da so to od takrat, to tako star, da je, ne, to je ta Šterl. Tukaj si predstavljate, kako daleč so mogli hoditi po vodo? Si predstavljate? Toliko tega se je zgodilo. A to je še drugega. Glavnem, tukaj nam bo pa Rudi malo več povedal o teh našem kapelskem hribčku in vsem ostalim. Dajmo ga malo prisluhniti. Če boste hoteli kaj več vedeti, bom lahko dal še kakšen prispevek zraven, ker mora biti podkrepljeno z slikovnim materialom, podatki, številkami in tako naprej. Tako da danes samo na kratko. To je mrzli studenc. Ste že sami rekli, kako daleč je bilo treba hoditi tukaj po vodo, ampak bila je pa kvalitetna voda. Zato so rekli mrzli studenec. Poleti so hodili hladiti pijačo in tako naprej. To je bila tudi ena glavnih poti, takrat še ni bilo niti avtomobilov, niti avtobusov, niti biciklov še ni bilo. Smo hodili, konkretno moj fater je imel v Veseljem Vrhu, to je pri Pešecah, vinograd in je hodil peš, tot, mimo od mrzlega studenca, pa prideš le gor čez globoko ven. Ne. Ko smo imeli koline, pijače ni bilo, pijače je bilo treba najti. Zvečer ob 8 zvečer je odprto rucar, par pletenk noter in 2 ure gor. Pa 2 ure nazaj, tako da je drugi dan bila pijača za koline. Dobro, to je samo uvrtura. Pred kratkim sem zasledil na spletu konkretni primer kapelskega hriba, kako je nastal in kako je sestavljen. Pa vam na kratko povedal, ker je bilo predolgo. To bi lahko še gospodu dal potem kasneje. Kapelski hrib je sestavljen kot kopič. Od spode so kremenci, gline, potem neki šoder gor, potem lapor, na vrh je glina, na vrh gor je pa humus. To zgleda tako, kot da je nekdo z lopato nametal prvo eno, pa drugo, pa tretje, ker je kot kopič. In humus gre po površini, glina gre blizu površja, tudi dol in se seja tudi na obronkih ven. In potoki so tam, ker je glina prišla na površje, ker vodo ni prepuščala, je sedilo se in zdaj, če gledati na posebno ta Jovsovski del, na par 100 metrov vidiš tu in tam kar nekaj izvirkov. Ne močnih, ampak takšen, ko je ta, pa je glina verjetno šla po nekem kanalu in se je z brega zbirala in je prišlo do večje vode. To je nastalo. Potem gleda nekje ven tudi lapor. Lapor je pa značilno, da se topi v vodi in je bil dober za vinogradniško. Zato laporna ta tla so bila vinogradniška tla. Dobro, to je to. Zdaj pa samo, kako je to nastalo in kdaj je nastalo.
nastajati začelo že približno 10 milijonov let za nazaj. In sicer takrat se je to območje, Krško-Brežiško polje, Panonska nizina začela pogrezati. Prišla je voda, nastalo je Panonsko morje, ki je trajalo 60-80 milijonov let. Potem, ko je pa začelo izginjati, zaradi tektonskih premikov se je pa teren začel dvigovati. In dvignil tudi Kapelski hrib, se je malo bolj dvignil in vse te sloje takrat odnesel. Glina, ki je zdaj na vrhu, je bila dno morja, ne? Pa ostalo. Ne? Tako da to je približno, jaz sem rekel 10 milijonov let, pred 600 tisoč leti je pa morje izginilo. Zdaj, ali so, se bo to bi vprašal še koga, ali so dinozavri videli Panonsko morje? Niso ga videli, niso ga mogli videti, ker dinozavri so pa bližji 220 milijonov let pred tem. In nehali obstajati 60 milijonov let od zdaj nazaj. Panonsko morje je pa nastalo, kot sem rekel, 10 milijonov let. In je trajalo do 600 tisoč let za nazaj. Tudi človek ni mogel videti tega morja, ker naša populacija homo, kako se že reče, je začela nastajati šele pred 300 tisoč let. To je ta, da nisem treba številka, to še napisal vse, če hočete. Ne? Ja, prosim. To je to. In zdaj, kot sem rekel, glina je pomembno razporejena. Rečemo, na Kapelskem gasilskem domu je voda od zunaj že, včasih. Znači, glina je čisto plito in je dosti enega pol metra, da pronica v zemljo in pride pri gasilskem domu ven. Ne velike količine, ampak pronica. Ne? To pa, ko so študenti, par je še takšnih, ki so pa to glino verjetno v kakih kanalih speljali noter in je večji izvir. Rečemo, v Biovski Savi, samo na moji parceli, rečemo, na 200 metri, so trije taki izviri, male, ne velike, ne? Ki se tudi spreminjajo. To je ta nastanek in tle so te vode naše, vse, ki smo jih do zdaj obiskali, te vodnjake, pri Repniku, pa Duplo, pa ta, so nastali takrat in na ta način in so kar dolgo čas slušali ljudstvo. Pred 100 leti so zgradili ta štirn, družina Hodko, Ivan pa Marija. Leta 2000 smo leseni del obnovili, drugače pa je v takem stanju, kot je. No? Lepo dobrodošli na Blaževi domačiji. Pred letom pa pol, 2 letami smo se prvič dobili na tem obhodi šternov, pa smo prišli sem, pa bi ta naš štern najslabši. In sem rekel, ko ga bom obnovil, pa sem povabil na otvoritev. Tukaj ne bo otvoritev, ker nimamo kaj zvleči ven, voda je sicer noter, samo ni čista, ampak smo ga obnovili tako, da nekaj izgleda. Ta štern je bil narejen 34. leta, delala sta ga moja stara mama pa starata, Martin pa Mica. Tam piše že poliš Hvač Terezija, to je bila moja prababica. Ona je bila tudi sofinancer, ki je bila mama od moje stare mame in je denar prispevala k temi. Delali so, vidite, tam piše 8.6. je bil zgodovoljen, 34. leta. Tam so kratice VH, MH, pa JH, pa tam še ne vem kaj, ti so AF, tu so, to je družina Hodko, Čemčevi po domače, ta je Žopelevza pa z Vojsnika.
te majstri so ta štern tudi spucali, koliko lepo, ko sem že jaz to doživel, so ga spucali, so prinesli, tu so streho razkrili, so prinesli tako eno ogrodje, so tu zvlekli, so človeka spustili noter, ko spucal, so tisti, ki je bil pesek ven zvlekli. In do tistega cajta smo mi vlekli vodo, tudi za živino smo napali, je bilo korito, zdaj ga res neki, se je ono staro razbilo, ko smo to rihtali. Mogoče bo še kdaj. Štern je globok 28 metrov, voda je bilo zmar tako, mi smo imeli včasih tudi 7-8 glav živine, ko smo vlekli za napajanje, smo ga toliko spraznili, ko je bilo bregu, ko se je malo voda začela kaliti, ne, se reče, da tu pretočno, ne. Pa še lahko povem. Moja žena me je terala, ker je bilo tako res bogem stoji, me je moja žena terala, da je tu obnovi, da njemu sramoto pobira, ali ga pa poderi. Sem se odločil, da ga bom popravil ali pa zrihtal in tu zdaj ga tu. Dol te cokl je rihtal, da piše na uni žuti tablici, tu je rihtal les, te glavno konstrukcijo je rihtal, tudi gor piše, vse ostalo letvice, pa te vnezi strani, pa kukuta sem jaz postavljal, ne? Jaz sem to delal, no. Kukut je star 92 let, zato ni mogel zleteti gor na vrh, je predstavil tam pač, ko je, ne. Jaz se roda star že tako, ne, ni mogel zleteti, no.